Številni udeleženci pohoda so za Zalo darovali prostovoljne prispevke, Jarc pa je podaril tudi dres profesionalne nemške ekipe NetApp s podpisi vseh njenih kolesarjev. Nekaj mesecev je počival v omari in je čakal, da pride na plano z dogodkom in no, danes smo tukaj. Odziv je neverjeten. Ja, tukaj smo pa sploh pozitivno presenečeni. Nismo nikoli verjeli, da se bo odzvalo toliko ljudi. No. Tako da super, super. To zelo pozdravljamo, predvsem vse humanitarne akcije so pohvale vredne, predvsem je pa to pomembno, če pride iz naših krajev. Ne. In mislim, da tukaj je treba res pozdraviti tudi to akcijo Blaža, kajti on se je odločil, da bo pomagal tudi naši občanki in s tem je dokazal, da je poleg tega, da je velik športnik, je tudi velik človek po srcu. Mlada Zala je učenka prvega razreda mirnopeške osnovne šole. Rekel sem mi, da hočem organizirati en dobrodelni dogodek in da bi rad, da je dobrodelen, da se zbran denar nameni za občana Mirne peči. Zbranim izkupičkom bodo Zali omogočili uporabo nove oblike terapije za zdravljenje otrok s cerebralno paralizo.